Spoštovani učenci 8. razredov, pozdravljeni. Danes, ko to snemam, se začenja drugi teden dela od doma oziroma šole na daljavo. Za začetek upam, res upam, da je z vami in tudi z vašimi staršimi, z vašimi sorodniki vse v najlepšem redu in upam, da tako tudi ostane še naprej. Zdaj, nihče ne ve, koliko časa bo to trajalo, ampak nekaj je zagotovo. Gledamo optimistično, pozitivno naprej in verjamemo, da se bodo stvari čim prej spet normalizirale. To pomeni, da se bomo tudi slej ko prej vrnili nazaj v šolske klopi in imeli običajen pouk. Morda ste v teh letih, vam je kjerkrat šola šla na živce, ampak prepričan sem, da zdaj, ko sedite doma, vam gre to sedenje doma tudi skozi bolj na živce, tako da, ko se spet vrnemo nazaj v normalnost, sem prepričan, bomo vsi veseli, da bo spet vse po starem. Je pa ena stvar res zelo pomembna. Jaz verjamem, da in vam tudi zaupam, da večinoma vsi se zavedate tega, da pouk na daljavo ne samo pri geografiji, ampak pri vseh predmetih. In to vam govorim kot učitelj, pa tudi nekaterim kot vaš razrednik, res polagam roko na srce, kakor se temu reče, da vzamete ta pouk čisto enako resno ali pa še bolj resno, kot če bi redno hodili v šolo. Kajti, zavedati se morate, nič ne skrivamo, nihče, noben učitelj, da ko se bomo vrnili nazaj, bodo te ure pouka glih tako, kot da bi sedeli skupaj pri pouku. To pomeni, res delajte sproti, ne odlašati, ne prelagati na po enkrat naprej, ne si misliti, sej to bodo vse učitelji še enkrat ponovili, potem, ko se bomo srečali v razredu, da je lahko, ne vem, igram računalniške igrce po cele noči, po cele dneve, mame, očeta, itak ni doma, ker delate, kdo mi pa karkoli more. Ko bodo prišli domov, bom rekel, vse sem naredil za šolo ali pa učitelji sploh nič niso poslali in me bodo pustili pri miru. Ampak seveda, to bi bilo zelo nespametno dejanje. Prosim, res, sledite vsem objavam, ker jih pošiljamo učitelji za vsak za svoj predmet, vsak si te pošilja preko različnih kanalov. Ne se zdaj delati, da ne veste, ne reči, sej ne vem, mi bodo že oprostili, bo že nekak. Ne, pozanimajte se, kakšna navodila so prišla in res naredite vse tisto, kar dobite v navodilih, tudi res se sprot učite, ponavljajte, kot da bi jutri šli spet k pouku in kot da bi jutri spet trepetali ali bomo vprašali ali ne bomo vprašali za ta pravo ceno. Ker če boste prelagali na takrat enkrat, ko bodo rekli, da se spet vrnemo nazaj, pa se da takrat kao vse za nazaj naučili, takrat bo preveč vsega. In bodimo iskreni, kadar poteka pouk, reden pouk, če ne drugega, je saj to neke vrste prisila za vas ta strah pred temu, ali boste ocenjeni ali ne, ali vas bo učitelj vprašal, izžreval ali kakorkoli, da saj nekaj sproti delate. Jaz se pa bojim, da pri nekaterih, predvsem pri tistih, ki so že tako ocene običajno slabe oziroma, ki že tako priznajte se iskreno, nimate nekih delovnih navad, ki že do zdaj niste radi delali sproti, da kar odlašate. In to bo potem pomenilo katastrofo, ko se vrnemo nazaj. Morda je za vas to nagrada, da ste doma, ampak ta nagrada se bo, se poznamo že iz Avstralije, bumerang. Najprej ga možno dobro vršiti, ampak potem ga možno tudi dobro ujeti, če ne tebe po glavi useka. No in se bojim, da nekatere bo to delo od doma oziroma pouk na daljavo kar dobro usekalo, ko se bomo vrnili nazaj. In ne želim, da se to zgodi. Zato današnjo uro bomo začeli sprva s ponavljanjem. In res vzemite to kot ponavljanje, kot utrjevanje snovi. Ne preskočiti tega posnetka ali pa neč, nekaj bluzi ponavlja, zdaj to počakamo, da pride do razlage, do obravnave nove snovi, pa bom takrat začel poslušati, pa bom takrat začel delati za to uro. Vzemite ta posnetek, kot da bi res sedeli pri pouku, kot da bi zdaj najprej trepetali, koga bom žebo ven iz kuverte, kdo bo vprašan,
ali bom to jaz, ali bom znal na vse odgovoriti in tako naprej. Torej, za začetek pobrskajte najprej po svojem zvezku, poglejte vso osnov druge konference, preletite stvari skozi pri vsakem ključnem vprašanju, ki smo ga obravnavali, razmislite, a se še spomnim povedati o tej stvari vsaj en stavek, dva. Seveda vsa vprašanja niso tako zelo kratka, da so za en stavek, dva, nekatera so tudi daljša in to seveda potem tudi pomeni vprašanje za več točk. Torej, preverjajte sami sebe, jaz vas tam moram preverjati, pa če vas še tako zelo rad, torej preverjajte sami sebe, ali še vedno držite v glavi stvari, o katerih smo se pogovarjali, vsaj približno. Tako, ko ste to naredili, pa se lotimo malo bolj intenzivno ponavljati vsebino naše zadnje ure, ki smo imeli takole nadaljavo. In sicer, lotili smo se Srednje Amerike. In za začetek smo spoznali, smo pogledali, na katere geografske enote Srednjo Ameriko razdelimo. No, in naj bo to kar prvo intenzivno ponovitveno vprašanje. Vzemi v roke atlas sveta, kot da bi bil ti zdajle vprašan, in ponovi sam pri sebi. Ali se še vedno spomniš, na katere, najprej na katere glavne tri geografske enote razdelimo Srednjo Ameriko? No, in potem smo rekli, da pa Kanarske otoke pa razdelimo nadaljnje še na tri skupine otokov. A se spomniš, katere so te tri skupine otokov? In da Velike Antile sestavljajo štirje veliki otoki in pomisli, kateri so ti štirje veliki otoki. Vse to se veš, kako to je. Atlas sveta, glej notri, v atlasu sveta ti vse piše. Uporabljaš lahko katerkoli zemljevid v atlasu sveta. Važno je, da ti ob njem zvadi, zaradi tega, da ko boš enkrat to vprašan ali ko bomo to pisali, da se boš ti znašel ven iz atlasa sveta. Tako, no, naslednja stvar, ki smo pogledali pri Srednji Ameriki, je bilo njeno podnebje, nismo pretiravali, smo samo pogledali, v katerih toplotnih pasovih Srednja Amerika leži. Torej, pomisli, kako si po vrsti sledijo toplotni pasovi, kje so meje med njimi, poglej v atlasu, določi geografsko lego, najbolj severne in najbolj južne točke Srednje Amerike in ponovi oceni, v katerih toplotnih pasovih leži Srednja Amerika. In seveda potem predpostavljaj, kaj to pomeni za temperature v Srednji Ameriki, v kakšnih pogojih ljudje tu živijo. No, in potem smo se pogovarjali o enem posebnem pojavu v Srednji Ameriki, in sicer o orkanih oziroma hurikanih, in ista stvar je tudi tajfun. No, rekli smo, da vse to troje je isto, samo da v različnih predelih sveta ta pojav, ta vremenski pojav, različno poimenujejo. Pomisli sam pri sebi, kdo že uporablja izraz hurikan, kdo uporablja izraz orkan in kdo uporablja izraz tajfun. No, pa ne samo to, da veš, kdo uporablja takšen izraz, jaz te bom seveda tudi vprašal, no, kaj pa je to, recimo orkan ali pa hurikan, da ne boš samo rekel, da orkan poimenujejo to tako v Srednji Ameriki. Ja, kaj pa je to? A ne, bom seveda potem jaz to vprašal. No, pomisli, kaj je to, kako bi na to odgovoril sam pri sebi, če sem prehiter, kadarkoli v posnetku, ne pozabiti, pritisnite pauzo in sami pri sebi odgovorite, ne čakati na moj odgovor. No, in en vaš sošolec mi je zastavil eno zelo zanimivo vprašanje, se mu zahvaljujem, in sicer me je vprašal, koliko časa trajajo ti orkani oziroma hurikani oziroma tajfuni.
No, in če pogledate v učbeniku na stran 89, zgoraj, ko imamo fotografijo enega hurikana oziroma orkana, odvisno kako ga poimenujemo, vidimo, da je nepredstavljivo ogromen, da je praktično čez celotno Srednjo Ameriko. Vse to belo, kar vidite na satelitskem posnetku in se vrtinči, vse to so oblaki, ki sestavljajo ta orkan in iz katerih seveda lije dež na polno, veter piha na polno. Torej vidite divjav praktično čez celotno Srednjo Ameriko. No, in te pojave sledijo že z vremenskimi sateliti, šele ko so v nastajanju nekje sredi Atlantskega oceana in se potem počasi premikajo proti Srednji Ameriki. In enaka zgodba je tudi v Aziji, samo da tisti nastajajo sredi Tihega oceana in se potem premikajo proti vzhodnim obalam Azije. No, in torej že kakšen teden prej, morda do 10 dni, že vidijo neke nevihte, kako so začenjali nastajati in potem jim sledijo, in če se te nevihte krepijo, če ti oblaki postajajo vedno večji, potem zazvonijo vsi alarmi in začno ljudi opozarjati, pripravite se, bliža se nam orkan oziroma hurikan oziroma tajfun, pripravite svoje domove, ocenjujemo, da bo tako in tako tako zelo močan, veste, kaj morate storiti. Seveda, ljudje se skušajo na to pripraviti, kakor se pripraviti da, ampak če smo rekli, da gre za enostavno najmočnejši tropski vihar, kar jih lahko nastane na Zemlji, potem so to bolj kot ne, je to Sizifovo delo oziroma boj z blini na veter. Človek se sicer trudi zaščititi svoje domove, vendar ko enkrat doseže to območje, ta orkan, je ta traja na nekem območju nekaj 2 do 3 dni, odvisno tam nekje, da se ta ogromna gmota neurja premakne čez to območje in seveda, ko 2, 3 dni veter piha, da rečemo, kot pri norcih, ko valovi butajo ob obalo in rušijo predvse pred sabo, ko zaradi padavin nastanejo poplave, takrat res, ne glede na to, kaj vse je človek storil, je težko svoj dom, svoje imetje obvarovati pred hujšo škodo. No, zanimivo pa je to, oziroma sreča v nesreči, za nekatere zelo velika nesreča, za nekatere druge pa tudi sreča, je pa ta, da v bistvu orkani dobivajo svojo moč iz toplega, iz zelo toplega morja. Zaradi tega tudi orkani nastajajo samo v tropskem toplotnem pasu, kajti samo tam je morje tako zelo toplo, da, in ker je tako zelo toplo, je zelo veliko izhlapevanje in seveda vse, kar gre gor, more pasti tudi dol. Zaradi tega so tako zelo močni nalivi, zaradi tega tako zelo močno piha veter, torej bolj kot je pregret zrak, več je padavin, hujši je ta orkan. No, in dokler gre čez morje, čez toplo morsko vodo, orkan pridobiva na moči, je silovit, ko pa enkrat pride na obalo srednje ameriške oziroma severno ameriške celine, pa se sicer silovito zdivja nad obalo, vendar potem, ko se premakne nekoliko v notranjost, več tega izhlapevanja ni. In potem ta orkan oziroma hurikan oziroma tajfun počasi izveni, se umiri in izgine. Prosim pa, in to je zelo pomembno, ne zamešati enega navidez podobnega pojava, to je pa tornado. V tornadu je pa samo, torej orkani so ogromni, po 1000 kilometrov so lahko široki, medtem ko in iz njih pada dež, piha veter, morje ima visoke valove,
ker nastajajo na morju. Medtem ko smo pa za tornado rekli, da tornado pa nastaja na severnoameriški celini, tudi zaradi tega, ker je zrak zelo pregret, vendar pri tornadu ni dežja, samo izredno močan veter in ta zračni vrtinec je širok nekaj metrov. Tam, kjer gre, sicer uniči dobesedno vse, lahko gre po sredini hiše, smo rekli, leva pa desna stena hiše še stojita, po sredini je pa vse dobesedno zradirano, ker so hiše v Severni Ameriki pogosto lesene oziroma montažne in jih uniči kot hišico iz kart. No, ampak vidite, gre za bistveno razliko. Tornado deluje, uničuje na izredno, izredno ozkem območju, tam sicer vse uniči in samo veter piha, medtem ko pri orkanih, hurikanih, tajfunih gre za ogromne pojave, ki nastajajo nad morjem, v njih dežuje, veter piha in še morje opravi svojo, pokaže svojo razdiralno moč. No, toliko še neka dodatna razlaga o tem pojavu. Zadnja tema, o kateri prej smo še pogledali, katero je naravno bogastvo, glavno naravno bogastvo v Srednji Ameriki, no, katero smo že ugotovili, da to je. Pomisli, če ne veš, poglej v zvezek. In zadnja tema, s katero smo se prejšnjo uro, o kateri smo se pogovarjali, je o tem, kakšno je poljedelstvo v Srednji Ameriki. No, pomisli, katero rdečo besedo smo že uporabili, kater novi pojem, ki smo ga pravzaprav srečali tudi v Afriki. Čakam, da poveš na glas sam pri sebi. Ja. No, in vprašali smo se tudi, kaj pridelujejo v Srednji Ameriki. Tu sem vas posebej opozoril na to, da večina banan, ki jih pojemo v Evropi, prihaja iz Srednje Amerike. No in pa spoznali smo tri glavne probleme tovrstnega kmetijstva. No, pomisli sam pri sebi, a še znaš izpostaviti, ponoviti te tri glavne probleme. Ko si to storil, pa je čas, da začnemo obravnavati novo učno snov pri Srednji Ameriki. Danes bomo pogledali še nekaj o gospodarstvu Srednje Amerike in pa nekaj o prebivalstvu Srednje Amerike. No, pa si začetek, torej ostali smo tule, tole smo pogledali. No, in prva stvar, ki jo bomo danes pogledali, bo Panamski prekop. Morda ste že slišali za Panamski prekop, morda tokrat slišite prvič, zagotovo ste pa že slišali za Sueški prekop v Afriki, oziroma o tem smo se pogovarjali že pri Afriki. No, spoznali smo takrat pomen Sueškega prekopa in Panamski prekop je nekaj podobnega, ima enako, če ne še pomembnejši pomen kot pa Sueški prekop. Zakaj, bomo videli? No, začetek pa najprej poglejmo v atlasu sveta. Predlagam, da kar na strani 132-133, da najdete Panamski prekop. Panamski prekop so zgradili tam, kjer je srednjeameriška celina. Kater del že srednjeameriške celine? A je to Mehika? Ne. A je to Karibsko otočje? Ne. Kako se imenuje ta najožji del Srednje Amerike? Medmorska Amerika. Ker se nahaja, zapomni se, ozek del kopnega med dvema morjema, oziroma če smo natančni, med dvema oceanoma, na eni strani med Atlantskim oceanom in na drugi strani med Tihim oceanom, oziroma če bi nekdo držal za besedo, bi rekel na eni strani med Tihim oceanom in na drugi strani med Karibskim morjem. No, pa bodimo zelo natančni. Torej,
Poglejte najožji del Medmorske Amerike in tam, kjer imate glavno mesto Paname, ki se imenuje kar Panama, tam vidite, imate označen Panamski prekop. Če vam še ni šlo, v Atlasu se nahaja to v stolpcu K investiciji 9. Vidite označen Panamski prekop. Torej, po logiki, širše kot bi bilo kopno, več dela bi bilo treba vložiti, več truda, več denarja, več časa. Zaradi tega so ga seveda zgradili tam, kjer je torej bila Medmorska Amerika najožja. In to vidimo, da je prav v Panami. No, zdaj pa odprimo še učbenik na strani 85. Na strani 85 imamo dol spodaj v zelenem kvadratku nekaj napisano o Panamskem prekopu. Potem pa imamo tudi še zemljevid, ki nam še bolj podrobno prikazuje, kako so zdaj zgradili ta Panamski prekop, ki poteka čez Panamo. No, in na fotografiji na strani 85 imate tudi prikazane te zapornice, ki so omenjene v tem članku, v zelenem kvadratku, s katerim uravnavajo različno gladino morja na eni in na drugi strani Paname, pa predvsem poskrbijo za to, da torej ta jezera, v kateri boste prebrali, in reke, ki so jih povezali v celoto preko Panamskega prekopa, da jim po domače povedano vsa voda ven ne steče. No, vzemite si minuto, dve in preberite ta članek, da ne bom že jaz vsega vnaprej izdal. Pritisnite pauzo in potem poslušajte naprej razlago, ko boste zaključili. No, tako, če ste članek prebrali, potem zdaj že veste oba dva razloga, zakaj so ga zgradili prav tam. Enega sem že v razlagi izpostavil, torej, ker je tam celina najožja, po drugi strani pa niso gradili samo po kopnem, ampak so se zelo premeteno znašli, med sabo so, torej, dejansko so ta prekop oziroma kanal gradili po kopnem samo toliko, da so povezali že prej obstoječe reke in pa jezera, da so imeli čim manj dela, kajti tam, kjer so že bila obstoječa jezera in reke, če so seveda bile dovolj globoke, so lahko ladje potem nemoteno plule naprej. Samo ta sistem zapornic so morali zgraditi, ki ga vidite na fotografiji. Nismo pa podali še odgovora na to, zakaj so ga sploh zgradili. Ampak seveda nam v glavi more nekaj klika, se toliko geografije pa že imamo za sabo in sploh, ker smo se o podobni zgodbi pogovarjali pri Sueškem prekopu. Namreč še enkrat se zazrite v Atlasu sveta na strani 132-133. Predstavljajte si, da ste neka ladja, ogromna ladja, tako velika kot, ne vem, dve, tri naše šole ali pa pet naših šol, tudi tako zelo velike so, da bi želeli nek tovor iz Evrope pripeljati v Los Angeles ali pa v San Francisco ali pa, ne vem, v Limo ali pa Santiago de Chile, skratka, ali pa morda v Azijo, na Japonsko, v Tokijo. Kje bi šli? Če greste proti zahodu, potem bi morali plut, če ne bi bilo Panamskega prekopa, vzdolž obale Južne Amerike, vse do najjužnejše točke Južne Amerike, in potem spet nazaj gor. In tu sta dva problema. Prvič, ta pot bi bila daljša za neverjetnih
15 tisoč kilometrov. In druga stvar, tu dol na južnem, na skrajnem robu Južne Amerike, je zelo, ves čas zelo viharno, morje je zelo razburkano, polno je nekih čeri, pogoste so tudi ledene plošče. In seveda zaradi tega je pot okoli Južne Amerike ne samo, da je 15 tisoč kilometrov daljša, je tudi mnogo bolj nevarna. Torej, Panamski prekop je izredno pomemben za promet po morju, za pomorski promet, saj skrajša pot iz Atlantskega oceana v Tihi ocean za kar 15 tisoč kilometrov. In seveda to pomeni mnogo manj stroškov, mnogo manj časa in mnogo bolj varna plovba kot pa po kakšni drugi poti. Seveda, v Panami vsaki ladji, ki gre skozi Panamski prekop, kar lepo zaračunajo in to kar ene lepe denarce. In seveda od tega tudi dobro služijo. To je dejstvo, vendar ko lastniki ladij preračunajo, ko potegnejo pod črto, koliko bi bilo to stroškov za pot in okoli Južne Amerike in seveda v kakšno nevarnost bi spravljali sami sebe, svoje življenje, ladjo in ves tovor, ne, je seveda ta cena, ki jo je treba plačati za plovbo čez Panamski prekop, malenkost v primerjavi s tisto drugo možnostjo, ki jo še imajo. No, in lahko nam tudi klika, da je verjetno zelo veliko prometa čez Panamski prekop in če vsaka ladja nekaj plača za to, da gre čez, da potem Panama od tega zelo lepo služi. Ste pa v članku tudi prebrali, da v bistvu Združene države Amerike so dolgo časa nadzorovale oziroma si lastile ta prekop. Zakaj pa? Ja, Združene države Amerike se razprostirajo od obal Tihega oceana do obal Atlantskega oceana in seveda za tako veliko državo, za država, ki želi biti in je prva država na svetu, skoraj da ne vsem, kar pogledamo, je seveda zelo pomembno vedno bilo in tudi vedno bo, da svoje ladje lahko čim hitreje in čim bolj učinkovito spravi iz ene obale na drugo obalo. Tako. No, toliko o Panamskem prekopu. Spoznali bomo še eno gospodarsko dejavnost, po kateri je zelo znana Oceanija. No, pa bomo malo raziskovali po učbeniku. Takole je vprašanje, naše delovno vprašanje. Za katero storitveno dejavnost so odlični pogoji v Srednji Ameriki? In vprašali se bomo, da bomo razumeli, zaradi katerih razlogov. In še naredili bomo eno primerjavo z Oceanijo, bomo skušali oceniti, a so glede tovrstne dejavnosti kaj v boljšem položaju kot Oceanija, če da ali če ne, zakaj. No, ko ste prepisali vprašanje, če ga še niste, pritisnite pauzo, če ste že, potem nadaljujte z ogledom posnetka. Morda vam kaj klika, morda vam čisto nič ne klika, ampak če odpremo učbenik na stran 88, lahko za začetek preberete glavni naslov teme na strani 88, pa vam bo morda že kliknilo, o čem še nismo govorili, o čem še nismo govorili. Če pa še vedno nič ne klika, pa poglejte na strani 88 fotografijo do spodaj, kaj vam prikazuje in katere vrste storitvena dejavnost je prikazana na tej fotografiji. No, kaj mislite, kaj? No, to je turizem. Torej, za turizem so
odlični pogoji v Srednji Ameriki. Zakaj? Saj zaradi dveh razlogov. Enega vidite na fotografiji. Prikazano je sicer potapljanje, vendar bi rekel tako, predvsem karibski otoki veljajo za rajske otoke. Torej, sicer ima vsak človek svoj okus, svoje predstave, kaj mu je lepo, kaj mu ni lepo, nekomu je lahko nekaj najlepše na svetu, nekomu drugemu se pa zdi najgrše na svetu in seveda velja obratno. Vendar, ti karibski otoki, to so, ko pomislimo na nek otok, verjetno kar avtomatično pomislimo na neke peščene plaže, toplo morje, prozorno turkizno morje, vidijo se ribice, tisočere raznovrstne ribice, iz peščenih plaž ven rastejo palme, na katerih visijo dol kokosovi orehi, stegne se in enega odtrgaš in ga poješ za zajtrk, za malico. Še pred zajtrkom skočiš v toplo morje za dobro jutro, ves dan je sonce, skratka, to je za številne ljudi neke vrste raj na zemlji. In v glavnem ti otoki so takšni. Torej, to po eni strani, tovrstna narava privlači številne turiste. Ni pa samo to, kar privlači turiste v Srednjo Ameriko. Zdaj pa malo zavrtite svoj spomin oziroma priklopite v drug predalček, kjer imate pospravljeno znanje iz zgodovine. No, prepričan sem, da ste se pri zgodovini že pogovarjali o predkolumbovski Ameriki, o visokih civilizacijah, ki so nastale v Srednji Ameriki pred Kolumbom, torej kako sta se že imenovali dve glavni civilizaciji, ki sta v bistvu tudi še do danes pustili največ arheoloških ostankov. To so bili, eni se začnejo na M, eni pa na A. Maji in pa Azteki. No, in če obrnete učbenik na stran 79, na strani 79 zgoraj imate zgolj en primer teh arheoloških ostankov, ki so jih Maji in pa Azteki zapustili v Mehiki in v Medmorski Ameriki. No, in seveda tu je ohranjenih ogromno takšnih in podobnih piramid, templjev, palač in drugih zgradb, ki si jih lahko danes ogledamo. In že večkrat smo letos pri geografiji govorili o tem, da tisto, kar je najlepše na svetu, tako naravno kot družbeno, da to mora ostati ohranjeno za vse bodoče generacije in da te najlepše stvari zaščiti oziroma da na svoj seznam zaščitene naravne oziroma kulturne dediščine tudi UNESCO. In seveda, lejte, skoraj ne od ta prve do ta zadnje ohranjene palače oziroma piramide oziroma teh templjev v Mehiki in v Medmorski Ameriki, skoraj da ne vsi ti ohranjeni ostanki so umeščeni na UNESCO v seznam zaščitene kulturne dediščine. In seveda UNESCO v seznam zaščitene dediščine je pravi magnet za turiste. Kajti če je karkoli lepega na tem svetu in vrednega ogleda, so to tiste stvari, ki so umeščene na UNESCO v seznam zaščitene dediščine. In torej vidimo, to sta torej dva povsem raznolika magneta, ki privlačita turiste v Srednjo Ameriko. Nekateri uživajo v teh rajskih plažah, na teh rajskih otokih, medtem ko drugi pa uživajo v teh kulturnih ostankih,
Seveda pa številni uživajo v enem in drugem. To pomeni, da združijo en in drugi razlog za obisk tega dela sveta. Torej, vidimo, zaradi katerih dveh razlogov so odlični, to so to odlični pogoji za obisk Srednje Amerike. Zdaj pa še primerjava. Se nahajajo v boljšem položaju kot je Oceanija? Če da ali če ne, zakaj? Zazrite se na, takole bom rekel. Ko smo se, tudi pri Oceaniji smo izpostavili, da jim je turizem, da je tam turizem pomemben vir prihodkov za tiste ljudi, to so tudi tam rajske plaže, vendar a smo omenjali tudi kakšne kulturne ostanke, ki bi bili v UNESCO-vem seznamu zaščitene dediščine. Z izjemo Rapa Nui, velikonočnega otoka, tistih kipov, Moabov na velikonočnem otoku nismo. In tudi velikonočni otok se nahaja tako zelo daleč v Oceaniji sam sebi, da mora imeti človek res, res veliko željo in tudi zelo debelo denarnico, da si gre to ogledati. Torej, po eni strani seveda ne želim zanemariti ali kakorkoli podcenjevati kulture, žive kulture ljudstev, ki živijo oziroma narodov, ki živijo v oceani. Ampak vidimo, da vendarle nekega takega magneta, kot je na primeru Srednje Amerike, pa ni. To je recimo že en razlog. Drugi razlog pa, kaj smo že rekli, glavna težava turista, ki želi iti v Oceanijo, je to, da je Oceanija zelo, zelo daleč. Kar pomeni, da so stroški iti tja zelo, zelo veliki. No, zdaj pa poglejte, na strani 132, 133, kje se pa nahaja Srednja Amerika, kje se nahaja Karibsko otočje, a so daleč. Dobro, za nas Evropejce sicer so res daleč, vendar pa, a so daleč od Severne Amerike, od Južne Amerike? Niso. In tudi za nas Evropejce oziroma za vse ljudi z celega sveta je zelo enostavno priti tja, če ne drugega, kakšno veliko letališče Severne in Južne Amerike ali pa Mehike in potem tam naprej do tega Karibskega otočja ali pa po Medmorski Ameriki dol. Torej, dostopnost tega dela sveta je mnogo, mnogo lažja kot pa dostopnost Oceanije. Kaj mislite, kaj bi zdaj sklepali, je zaradi tega Oceanija, kar se tiče števila turistov v boljšem ali slabšem položaju kot pa. Srednja Amerika v boljšem ali slabšem položaju kot pa Oceanija. Vsekakor v boljšem, kaj ti turisti mnogo lažje pridejo tja, kdo bi pa tudi rekel, da pa v slabšem položaju, kaj ti več turizma pomeni tudi več obremenjevanja okolja oziroma več negativnih posledic. V tem se pa seveda tudi povsem strinjam. Vedno govorimo že pri geografiji, da noben pojav nima samo dobrih lastnosti, da nima samo plusov, vsak pojav ima tudi minuse. No in za konec bi lahko omenili še tretji način, še tretjo vrsto turističnih vzgibov, razlogov, zakaj ljudje pridejo v Srednjo Ameriko. Poglejte si fotografijo na strani 89. Do spodaj imate eno ogromno potniško ladjo, tako imenovano križarko. Torej, nekateri turisti pridejo na otoke in so tam po otokih en teden, 14 dni, uživajo v teh rajskih plažah. Nekateri turisti grejo po celini, raziskujejo te starodavne ostanke. Ena posebna vrsta turizma pa so križarjenja. To so pa turisti, to moraš biti tudi nekoliko
Torej, mora ti to ustrezati, zagotovo je to svoj vrsten način turističnega potovanja, da si cel teden ali 14 dni ali 3 tedne na takšni ladji, na kateri je lahko 3000, 5000 ljudi, to je v bistvu eno celo mesto ta ladja in na te ladji neko veliko razkošje, postrežba vsakovrstne hrane, bazeni, torej razno razne atrakcije prostočasne in v bistvu ti ljudje so ta teden, 14 dni na ladji, uživajo, se sprostijo, vse stvari, ki jih običajno potrebujejo na dopustu, imajo zagotovljene na ladji, vmes malo opazujejo morje, ladje pa plujejo od enega do drugega otoka oziroma od enega do drugega pristanišča in ko priplujejo neko pristanišče, potem tudi lahko grejo ljudje za nekaj časa, za neko dopoldne ali pa morda za cel dan z te ladje ven na kopno, se ogledajo neke tam najbližje znamenitosti in potem se zvečer vrnejo nazaj na ladjo in potem ladja ponavadi že naslednji dan ali pa še isti večer odpluje naprej. Tovrstnemu turističnemu potovanju se reče križarjenja, no in tudi tovrsten turizem je značilen recimo za Srednjo Ameriko, medtem ko z Oceanijo niti ne. Tako zelo spet, zakaj? Mnogo lažje, ogromno ljudi napolni to vrsto ladjo, kot pa bi napolnilo neko ladjo v oceani. Tako, s tem smo z gospodarstvom Srednje Ameriki zaključili. Še eno kratko temo bomo pogledali, sicer kar se tiče prebivalstva. Pogledali bomo, kakšne so posledice mešanja ras. Namreč, na primeru Srednje Amerike, ki je to nekako najbolj očitno, veljajo pa ti izrazi, ki bomo spoznali seveda vse povsod po svetu. Glejte, v Srednji Ameriki so prvotno prebivalstvo bili staroselski indijanci. Smo rekli, sodijo, po izvoru sodijo v rumeno raso. Potem so prišli belopolti in potem so belopolti ugrabili, prisilno pripeljali na to območje še temnopolte za sužnje. In seveda ljubezen ne pozna meja, ljudje so se zaljubili, med sabo so premagali rasne razlike, ker seveda vsi smo isti, ne glede na barvo kože, na barvo oči, frizure, kakorkoli. In prišlo je do mešanih zakonov, prišlo je do otrok, do potomcev mešanih staršev. No, in za vsako to vrstno mešanje obstaja poseben izraz. Poznamo mulate, poznamo zambe in pa mestice. No, in poglejmo, zdaj, kater zagotovo en izraz ste zanj že slišali. Pripričan sem, da ste že slišali za mulate. Mulati so mešanica pomisli med kom? Med nekaj je s temnopoltimi, a je tako, torej med temnopoltimi in pa belci. No, potem nam pa ostanejo sam še zambi pa mestici. Najlažje si to zapomnite tako. Zambija je ena država v Afriki, torej bo očitno neko mešanje med temnopoltimi, kar nam pa še ostane med indijanci. Tako. No in kaj je zadnja varianta, kar nam potem še ostane? Mestici, to je pa tista zadnja kombinacija, to so pa torej potomci belopoltih in pa indijancev. No, obstaja pa še ena družbena skupina, bi se temu lahko rekli, to so pa kreoli. Pa poglejmo še za zaključek današnje teme, kdo so pa kreoli. Več o kreolih in tudi o posledicah mešanja imate napisano na strani 87, deloma že na strani 86 spodaj. No, najdite besedo kreoli na strani
87 in preberite, odebeljena je tudi dol v slovarčku novih besed, imate jo razloženo, kdo ali kaj so torej kreoli. Lepo piše, da so to potomci prvih španskih priseljencev, ki pa, zakaj se še danes uporablja za njih izraz kreoli, zaradi tega, ker se še vedno držijo izvorne španske kulture. Torej na nek način pod izrazom kreoli, izraz kreol se uporablja za tiste, ki se na nek način zelo ponosno ali pa zelo trdovratno spominjajo, da so oni imeli svoje daljne potomce v Španiji, prednike, v Španiji in ohranijo izvorno špansko kulturo, kljub temu, da dejansko živijo v Srednji Ameriki. Na neki način bi lahko rekli, da se ta izraz že poznamo, segregirajo, da se torej niso vključili, morda namenoma niso vključili v to družbo, v kateri živijo, da namenoma nimajo enakih kulturnih vzorcev kot pa, ostali prebivalci teh držav. Torej oni razmišljajo o tem, še vedno razmišljajo o tem, smo potomci Špancev, mi smo bolj Španci kot pa državljani teh držav. No, in zato takšne ljudi, za tovrstne ljudi se uporablja izraz kreoli. Tako, upam, da sem bil v svoji razlagi dovolj jasen, da ste vse razumeli. Če česarkoli niste razumeli, pošljite e-mail oziroma, napišite komentar pod posnetkom in vam bom z veseljem v naslednjem posnetku odgovoril. Do takrat pa ostanite zdravi. Srečno!